tako je, glede na to, da se je takrat začela moja podjetniška pot, je ta Slovenija nekje na pol poti tista, ki sem mislil, da bom prehodil skozi ureditev družbe, ki sem se jo takrat želel. In kaj si takrat želeli? Takrat sem, ko smo zamenjali, bom rekel državo, smo spremenili tudi družbeno-ekonomski sistem. Takrat smo nekako ne hote ali pa ne vede vstopali v kapitalizem. Ta kapitalizem je pa pravzaprav ena druga oblika delovanja v družbi, kot smo takrat jo poznali. Ima pa v tem trenutku, nažalost, verjetno še preveč enih spon iz preteklosti. Ja, smo del Evrope, imamo demokracijo, sicer je včasih funkcionira, včasih ne funkcionira, ampak nekako se stvari dogajajo. Nismo padli v nekako diktatorstvo, nismo končali kot Mađari, nismo končali kot Turki, smo del Zahodne Evrope, del Evropske unije, kjer prevladujejo etični, moralni in gospodarski standardi, ki zagotavljajo res nekako osnovo človeštva. Tako da, dokler se držimo tega, promovali največ, kar lahko naredimo, se naučimo, smo odprti, očisto se vse. Da ravno to, kar vsi govorimo, da bi pač postali čisto normalna država, ki bi imela evropsko primerljive zakone, ne pa da smo vedno v nečem nek unikum, ker to nas v bistvu bolj tlači naprej. Jaz bi prej hotel, da smo proaktivni, da zakoni prehitevamo tako po fleksibilnosti trga delovne sile, po učinkovitosti ali pa odprtosti družbe, če hočete. Se, če gremo na naše univerze, se še vedno govori preveč slovensko.